Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh in danes bom govoril o partnerstvu. Kako postaviti partnerstvo na višji nivo? Seveda, kaj je višji nivo, je dejansko, bom rekel, definicija vsakega partnerja, partnerstva. Ne? Ampak najprej poglejmo, kaj je sploh partnerstvo. Partnerstvo sta dva zadovoljna, srečna, izpolnjena, zabavna, uspešna posameznika, ki delita, bom rekel, neko življenjsko izkušnjo. Ne. Dosti krat gremo v neko partnerstvo z nečem, z nekim občutkom, joj, meni pa nekaj manjka. Ne. Vlejte, če gledamo partnerstvo v, ne vem, še nekaj desetletij nazaj, dejansko je bilo partnerstvo neka, poleg, bom rekel, neke, da rečemo, neke spolne skupnosti, ne, je bilo partnerstvo tudi neka eksistencialna, v bistvu preživetvena skupnost, ker dva partnerja skupaj sta lahko potem, ne vem, zgradila hišo, imela stanovanje in tako naprej. Ne. Ampak dejansko danes živimo v partnerstvu, ne, oziroma danes živimo v času, kjer ni več te potrebe. Ne. Zato tudi, recimo, da gremo zopet na to zgodbo, ne, naprej, ne, zakaj se danes ogromno partnerstev razide. Ne? Ker pete, včasih je bil namen partnerstva, da pač zgradita hišo, zgradita dom, imata otroke, to pomeni, da pač data naprej potomstvo. Ne? In dejansko zaradi socialnih in ekonomskih razmer je bila, bom rekel, ta oblika združitve, to partnerstvo, dejansko, ne bom rekel obsojeno, ne, ampak dejansko dostikrat prisiljeno, da je obstalo skupaj, ker ni bilo druge možnosti. Ker poglejte, imava hišo, imava in kupenih kreditov, finančno sva, bom rekel, zelo slaba, kako ne greva narazen. Ogromno ljudi bi šlo narazen, ne, če bi imelo to možnost. Ne. Pa seveda potem so še druge zgodbe, so mali otroci, pa dokaj otroci ne zrastejo, pač otroci pač morajo imeti oba starša in potem pač niso mogli starši iti narazen, potem, ko so bili otroci že dovolj stari, pa je dejansko vse skupaj bilo že sprijazneno, ok, zdaj pa živiva še naprej, tako kot je. V današnjem času razlog, zakaj je sta dva partnerja skupaj, je ravno v tem, da pač delita neko izkušnjo, da se imate v redu, da rasteta, da se zabavata, da bom rekel, skupaj odkrivata življenje. Ne. In zdaj, če hočemo dvigniti partnerstvo na višji nivo, pomeni, da moramo dvigniti posameznika na višji nivo. Ne. In seveda tukaj sta, pač pogledamo, moramo vedeti dve komponenti. Če gledamo v življenju rezultat. Ne. Rezultat v življenju se stoji iz dveh stvari. Eno je znanje in drugo je energija. To pomeni, več imamo znanja, več imamo razumevanja o življenju, o partnerstvu, o medsebojnih odnosih, ne? In več imamo energije, bom rekel, večje rezultate lahko dosežemo. Ker pravite, v partnerstvu samem želimo biti srečni, želimo se imeti fajn. Ne? Dostikrat, če gledam, recimo, ljudje imajo po neki, na neki način še dosti ljudi ima neko, ne bom rekel zastarelo, ampak mogoče neko pač, ne bom poskušal imenovati, okay? Ampak dejansko pojmovanje partnerstva v dobrem in slabem. Seveda pač to je dobra zadeva in dejansko je nek razlog, zakaj recimo, ko se poročimo, potem duhovnik reče ali pa matičar, ne, sedaj sta pa skupaj v dobrem in slabem. Ne. Ampak dejansko potem, ko gremo skozi partnerstvo dalj časa, potem ugotovimo, da na nek način želimo biti s partnerjem v dobrem. Ko je preveč slabega, potem se začnemo spraševati, je to res oseba, s katero želim naslednjih, ne vem, 10, 20, 30, 50 let nekega slabega življenja živeti. Ne? In zato pač ljudje grejo narazen. Ne? To pomeni, partnerstvo je neka veza, kjer bi partnerja dejansko morala, bom rekel, skoraj, ne bom rekel na dnevni osnovi, ne? Ampak dejansko se ves čas odločati, ok, ne? Skupaj sva, če nama je fajn.
skupaj sva, če se zabavava, skupaj sva, če se razvijava, skupaj sva, če sva srečna, skupaj sva, če imava nek jasen cilj, če imava neko vizijo v življenju. Ne? A razumete? Ne? In seveda pač, bom rekel, glede na to, da ogromno ljudi gre v partnerstvo in potem še posebej tisti, ki podpišejo, ok, sedaj smo pa poročeni, sedaj smo pa zavezani drug drugemu, ne? Nekako se začnejo razpuščati. Ne? Ok, sedaj imam pa garantirane tega partnerja. Ne glede na to, kaj delam, ne glede na to, ali se razvijam, ne glede na to, ali rastem, ne glede na to, ali sem v redu, ne? Potem partner mora biti z mano, mora biti v bistvu v dobrem in slabem. To je brez veze. To je brez veze, ker partnerstvo je nenehni razvoj. Ne? In tisto tudi, kot recimo naprimer, naslednja zgodba je, nekateri ljudje rečejo, ja, tak sem, ne? Sprejmi me takšnega, kot sem, ali pa pač, ok, karkoli že. Ne? Ampak v bistvu to ni res. Ne? Če hočeš biti v neki skupnosti, če hočeš biti v nekem odnosu, je ta odnos namenjen temu, da ves čas rasteš, da se ves čas isto prilagajaš, ne da se prilagajaš na način, da dejansko zgubiš sebe, kar je druga zgodba. Ne. Ampak da dejansko, bom rekel, sebe spreminjaš v skladu z razvojem, v skladu z, bom rekel, da postaješ boljši, da postaješ srečnejši, da postaješ zadovoljnejši, da se ves čas ne pritožuješ, da ves čas ne nergaš, da ves čas ne lenariš, bom rekel tako, da boste mečko bolj razumeli, kaj je. In če hočemo partnerstvo dejansko dvigniti na višji nivo, potem dejansko ena stvar je, da delamo na sebi, da dejansko sami najdemo način, da dvignemo svojo srečo, da dvignemo svoje zadovoljstvo, da dvignemo svojo vizijo o življenju na višji nivo. In to morate narediti oba partnerja. In potem dejansko, ker plejte, imamo v partnerstvu, imamo vizijo za svoje življenje in imamo v partnerima svojo vizijo in imamo vizijo za skupno življenje. Ker dejansko partnerja se morata razvijati, morata delati na sebi in dejansko delati na svojem partnerstvu. Ko mi recimo pridemo skupaj, ne, dejansko skupaj pridemo zato, ker smo zanimivi drug za drugega. Ne, se strinjate. Ne? To pomeni, moški ima neke hobije, dela na sebi, se ukvarja s športom, rečva, da dobro zgleda, je uspešen in tako naprej. Ženska je privlačna, ne, da nase se ureja, skrbi zase, dejansko skrbi za svoje sprostitev, je vesela in tako naprej. In kot taka je privlačna, sta partnerja sta privlačna drug za drugega. In potem pa prideta skupaj in začeta delati na skupnih aktivnostih, ne, urejata dom, potem po, bom rekel, mogoče pridejo še otroci in je vedno manj časa do drug za drugega, vedno manj časa za razvoj, ne. In potem te stvari, ki so v osnovi nas privlekle skupaj, da smo dejansko, bom rekel, zaradi česar smo bili privlačni, te stvari nehamo delati, te stvari začnemo zanemarjati, moški nima časa, samo služba, pač dom, kavč, računalnik, ne, in potem se te zadeve začnejo nabirati na mestih, kjer ni najbolj primerno in ne na bicepsih in tricepsih. Ne. Ženska isto, dosti krat v neki trenerki se je za doma je še v redu, nimam časa se urediti, za tukaj sem v redu. Ampak razumete, dejansko, če gledamo, ne, koliko ljudi se uredi za v službo, ne, pač tam moramo biti lepi, moramo biti lepo oblečeni, ne, moramo biti urejeni, moramo biti naličeni, lepo dišati. Ne. Ampak za koga? Za svojega šefa? Za sodelavce? Razumete? Za stranke? Ja, seveda. Ampak v bistvu to je brez veze. Kaj pa za partnerja? Ampak razumete? Ne. Potem pa pridemo iz službe domov, ne, pa se vržemo na kavč. In potem je to partnerstvo. Zdaj me pa sprejmi takšnega, kot je. Absolutno ne. Moramo delati na sebi. Ne. In dejansko, ko sem rekel, ena stvar je, da nadgradimo sebe, svoje življenje, svoje razumevanje, da smo mi vsak dan navdušeni, da smo mi vsak dan bolj srečni, da znamo doživljati stvari in potem lahko te stvari delimo z svojim partnerjem. In kako lahko to naredimo? Meni smo rekli znanje. Znanje, razumevanje življenja, pozitivna sporočila in druga stvar je energija.
Glavni problem v partnerstvu je, ko smo že nekaj časa skupaj, da se energijsko utrudimo. Energijsko se predvsem zaradi, bom rekel, nerazumevanja partnerstva, naših neizkušenj in slabih izkušenj, se poškodujemo drug drugega. A dejansko energijsko se poškodujemo, izgubljamo energijo, ker smo pač utrujeni zaradi ritma življenja vsega skupaj. Ne? In dejansko vse skupaj v partnerstvu postane mal bolj, bom rekel, se veste, o čem govorim. Ne? Dejansko prvič je mal dolgočasno, ni več tega navdušenja, ni več, bom rekel, nekega nekih iskrit v samem odnosu. Ne? In ključ, če hočemo to nagraditi, je, da dejansko energijsko regeneriramo sebe, energijsko regeneriramo svoje notranje organe, energijsko regeneriramo svoje energijske poškodbe. Ker po eni strani lahko mi delamo na svojem znanju, na svojem razumevanju življenja. Ne? Moramo dejansko na svojem razumevanju partnerstva, ne? Da dejansko mogoče nadgradimo svoje partnerstvo, mogoče začnemo upeljevati neke stvari, ki smo jih v preteklosti delali, pa smo jih pozabili, da gremo zopet kdaj na randi, da gresta partnerja kdaj zopet sama nekam brez otrok, da najdete varstvo, babica, karkoli, ali pa varuška, sej, moreko ena študentka za tistih, 5, 6, 7 evrov na uro, par 10, 20 evrov boste že nekako enkrat mesečno lahko razkrijete, da gresta sama, da malo obudite. Ne? Ampak druga stvar je pa energija, regeneracija energije. Ne? In tukaj je v bistvu ena stvar meditacija, druga stvar je pa energijski pretok. To je pa v bistvu tehnika, ki jo jaz učim. Ne? In tukaj bi vam res priporočil, če hočete nadgraditi svoje partnerstvo, če hočete nadgraditi svoje življenje, obvezno je dejansko, da si vzamete čas in greste skozi eno energijsko terapijo. Energijsko terapijo, ki vas dejansko zopet dvigne, ki vas osveži in dejansko postavi vaše življenje zopet na en drug nivo. Ker pledite rezultati v življenju ali pa rezultati v partnerstvu, vse je isto princip. Znanje in energija. Znanje plus energija. Novo znanje osvežiti. Ne? Vsake tog časa je zopet treba pogledati osnove. Ne? Ker pletite, partnerstvo postane dolgočasno, zato ker mi postanemo dolgočasni. In potem je zopet treba iti nazaj na osnove. Ok, kaj smo delali? Zakaj smo delali? Kakšna je bila moja vizija? Ne? Kakšni so bili moji cilji? Kakšne so bile moje želje, ko so mi da prišla v partnerstvo? Zakaj so se te stvari zdaj ustavile? Zakaj smo odnehali neke stvari delati, zakaj ni bilo časa, zakaj si nismo vzeli čas, kako lahko te stvari, bom rekel, mečkan drugače reorganiziramo, zorganiziramo in, bom rekel, drugače spelemo. Ne? Ker dejansko namen našega življenja ni, da hodimo v službo in da služimo denar. Namen, da hodimo v službo in služimo denar, je, da dejansko živimo življenje. Ker če živimo življenje zato, da služimo denar, potem smo naredili narobe. Mi služimo denar in hodimo v službo zato, da živimo življenje. Ampak življenje moramo znati živeti pravilno. Ne? Tako da v bistvu, mečkaj sem želel deliti z vami tole razmišljanje. Ne? Za tiste, ki hočete partnerstvo dvigant na nov nivo, ki želite sebe dvigant na nov nivo, ki želite regenerirati svoje življenje, absolutno vam priporočam energijsko terapijo. Kontaktirajte me, vam bom dal več informacij, bom pogledal, kako vas lahko peljem skozi ta celoten proces, ki vam lahko spremeni življenje. Življenje je energija. In energija je tista, ki jo dnevno največ izgubljamo. In seveda pač, bom rekel, pozabljamo, kaj smo delali, kako, in zato je tudi dobro, da vas nekdo spomne, da vas nekdo, bom rekel, malo korigira, popravi, da se zopet spomnite, kaj ste delali, kaj bi bilo dobro delati, mogoče ga še novo zadevo, mogoče ga še nov pristop. Bom rekel, spletite, stvari se spreminjajo, znanost se spreminja, komunikacijske veščine se spreminjajo in dejansko, če hočete nadgraditi svoje življenje, svoje partnerstvo, to pomeni rezultate, potrebujete novo znanje, novo razumevanje in novo energijo.
To je bilo eno moje kratko sporočilo za danes. Želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti in se kmalo zopet slišimo.